tukaj gor imamo glavo, pa gre potem dol do ramen. Ne? To je tisto, ko sem vam pravila, na tri dele. Tukaj imamo potem ključa, prebavila, v tem spodnjem delu imamo pa noge. Na glavi imamo vse organe, na vseh prstih. Imamo pa vse organe tudi samo na palčku, kar se tiče glave. Od oči, ušes, ust. Ne? Zdaj pa, ne vem, jaz ko vidim nogo, vidim celega človeka pred sabo. Zdaj pa ne vem, če lahko povem, čekaj, da mi ne bo zamerila. Ne, kar pove, jaz se tu smo, ne, sem tu. Naprimer, ja. Če bi zdaj prišla k men Tanja, pa jaz, naprimer, pogledam nogo. Pa bi jaz recimo videla, da ma Tanja nima ločen razum od čustev. Vse dela srcem. Razum, čustva, ful pomešano. Intuicijo ima močno, ampak jo zelo malo uporablja. Neodločna, nesigurna, rabiš potrditev, nisi konfliktna oseba, se rajši umakneš. Ja. Si imela ti izrodili? Ja, zdaj ja, se tu smo se. Ramena bodoče, ramena bojo občutljiva, to, ustna votlina, zdaj, ali bo kak prehlad, ali je zobni problem, ali so suha, karkoli, tukaj je ustna votlina in se nakazuje. Aha, da si moram pa biti, uporabljati intuicijo, pa biti malo bolj močna. Se tu, tu meni se zdi, da že... Zdaj ne vem, ali sem prav povedala, ali ne. Ja, ja. Zdaj, tale del od ramen do rok, tu bo pretep... Malo se preveč tako... To bo pretep problem, tu se nakazuje, da bo pretep s časem problem. Odvajanje je, pa ga ni. Ščitenca. S časom. Pa hrbtenica bo problem v tem ta spodnem ledvenem delu. Hrbtenica je tlele že nakazana, da je, ampak bo bolj desna stran, kakor leva stran. Aha. Biti malo bolj korajžna, odločna. Ja, bom. Je to to ali ne? Ja, je, je, se. Ja, še ste to. Evo. A zdaj bi pa vsi noge pokazali. Ne, ne, ne. Kje pa še? Se maknem? Ja. Kaj bo te povedala? V bistvu to.